Lepo pozdravljeni, cenjeni gledalke in gledalci. V tokratni oddaji Županova ura oziroma Županina ura nocoj gostimo županjo občine Semič. Občine, ki konec tega meseca praznuje občinski praznik. Lepo pozdravljeni, gospa Polona Kambič. Lepo pozdravljeni. Konec meseca, kot že rečeno, praznujete občinski praznik, ampak glede na program, ki ga imam sedaj v rokah, se dogodki v počastitev občinskega praznika vrstijo že vse od začetka meseca. Pričeli ste nekako športno, v športnem duhu. Tako je. V sklopu praznovanja občinskega praznika praznujejo tudi naša društva, se na različne načine predstavijo in tako je bilo minulo soboto kar nekaj dogodkov na to temo, se pravi športnih dogodkov, pohodov, raznih gasilskih preveritev. Med drugim pa smo odprli in slovesno predali namenu tudi podhod pod državno cesto v Črmošnicah, ki se nekako začne na dvorišču Centra šolskih in obšolskih dejavnosti in potem varno pripelje ali otroke, ali pa tudi druge obiskovalce, ali pa vaščane, ki gredo na drugi konec na svoja zemljišča, na svoje njive, nas pripelje potem varno na drugo stran in ta pridobitev je bila res nekaj, na kar smo vsi skupaj čakali že vrsto let in skupaj z Direkcijo Republike Slovenije za ceste smo letos uspeli izpeljati to in tudi slovesno predati namenu. Naredili smo pohod, bilo je veliko obiskovalcev in bilo je prijetno. Ne nazadnje, skozi ta podhod pridemo varno tudi do Divjega potoka. Če se ne motim? Ni nujno, lahko pa pridemo tudi z druge strani. Na drugi konec, sploh kar se tiče Črmošniške doline, ki jo nekako odpiramo s projekti, snujemo, imamo že projektno nalogo izdelano skupaj z Centrom šolskih in obšolskih dejavnosti in kakorkoli želimo narediti na drugi strani ceste, smo takoj vezani na ta nevaren prehod in nam bo tu podhod zelo pomagal tudi pri snovanju aktivnosti v povezavi s smučarskim centrom ali pa z rekreacijo, kolesarjenjem, pohodništvom. Omenila sem Divji potok zato, ker meni je izredno všeč ta predel, pa se mi zdi, da ga tudi Belokranjci premalo poznamo. Tako je, se Divji potok se nekako navezuje potem na samo Črmošničico, na njen izvir in če gremo skozi ta podhod, kot je tudi bil ta prehod sedaj v petek, tudi to srečanje pohodnikov, lahko gremo ravno čez ta podhod in res pridemo na drugi strani, zaokrožimo, ker planinci so sedaj izdelali krožno pot, da se je odprl javnosti še spodnji del tega Divjega potoka, skupaj s tehnično dediščino, ki jo tudi tam vidimo, ko so kočevari preusmerjali vodni tok na žage, na elektrarno, in potem nadaljujemo po Črmošnici naprej. Tako da ta podhod v resnici koristi tako obisku Divjega potoka, kot tudi potem ostale Črmošniške doline. Torej, za začetek en lep namig za lep jesenski izlet, sedaj, ko so tako lepi sončni dnevi in narava spreminja svoje barve. Divji potok in Črmošničica sta lepa v vseh letnih časih, seveda ima vsak letni čas svoj čar, jesen še posebej, je pa tudi zelo zanimiva zima, ker so slapovi in ko zmrznejo, ko je sneg, imajo spet en poseben čar. Tako da tudi spomladi so lepi. Absolutno. No, o snegu in zamrzalih bova še govorili v tokratni oddaji, pa morda nadaljujeva v sklopu občinskega praznika, če ste tam prerezali prvi trak, torej prva otvoritev, se bo prav jutri zgodila druga na Omoti. Tako je. Jutri bomo slovesno predali svojemu namenu preplaščeno cesto po celotni vasi Omota in pa tudi javno razsvetljavo, ki smo jo gradili kar nekaj let, mogoče kakšne 2-3 leta in tako je zdaj
dobila omota eno drugačno podobo in s to preplaščeno cesto tudi novo vrednost, tudi večjo kvaliteto bivanja imajo občani tukaj. Ta investicija je bila težka nekako okrog 146 tisoč evrov, zgradilo pa je podjetje CGP, samo razsvetljava pa podjetje EVDO in kot rečeno, jutri jo predamo na meno. No, kar nekaj denarja ste tudi sicer vložili v tem poletnem obdobju v pločnike, ceste, javne razsvetljave. Verjetno še najbolj smo tisti, ki ne živimo v občini Semič, občutili ta obnovitvena dela na cesti, ki vodi na Gabari Semiča, ampak tudi tukaj bo kmalo konec in kmalo jo boste slovesno predali na meno. Tako je, tudi to cesto bomo slovesno predali na menu, pa tudi seveda obnovljen vodovod, ki pelje ob tej cesti, ob robu ceste in ravno vodovod je bil tisti, ki s pomočjo oziroma ki nam je dal idejo, da ob sami izgradnji obnovi tega vodovoda razširimo in obnovimo tudi cesto, uredimo oporne zidove in naslednji teden bomo to cesto v sredo namreč tudi predali slovesno na menu, seveda pa bomo tudi povedali o vseh gradnjah, obnovah vodovodov, ki smo jih na tem območju uredili v nekaj minulih letih, del po del, tako da smo nekako sredstvi, ki smo jih imeli na razpolago, lažje naredili določeno celoto. In ta dela so nekako vredna okrog 140 tisoč evrov. Ste sedaj v tej Semiški gori, rečemo, morda ne poznavalci, v Semiču imate več nazivov za to značilno pobočje nad Semičem, ker smo včasih rekli, so v glavnem zidanice in vikendi, sedaj so se mnoge spremenile tudi v bivalne hiše, mnogi pa živijo tam že odprej. Je tam še veliko dela, ki vas čaka z tem vodovodi, kanalizacijo? Veliko smo opravili oziroma oskrbeli sploh tistih, ki stalno bivajo. Že samim projektom trajnostna oskrba prebivalstva s pitno vodo in varovanje vodnih virov Bele krajine. To je tako zvana druga faza belokrajinskega vodovoda, tudi po Semiški gori, ampak imamo pa še določene krake, ki bi jih pa želeli, tudi nekatere zidanice, kot ste dejali, so sedaj celo obljudene, v njih ljudje živijo in ker je zaznati, da bo nek stalen odjem, tudi skupaj s komunalo že pripravljamo predračune oziroma se pripravljamo na nove obnove in nove cevovode, da lahko skrbimo tudi tiste, ki se želijo priključiti na javno vodovodno mrežje. Seveda pa je pri tem pomembno, da je potem zagotovljen odjem, kajti voda, ki je v ceveh, pa se ne premika, se ne vrti, je lahko tudi oporečna. Še na drugi konec občine Semič skočimo omota, Gaber, Štrekljevec. Štrekljevec je bil tudi deležen teh obnovitvenih del. Tako je. Tudi na Štrekljevcu smo se predvsem zaradi varnosti otrok, ki pa tudi vseh ostalih pešcev, katerim je namenjen pločnik, odločili, da gremo v izgradnjo pločnika in seveda javne razsvetljave, tudi meteorne kanalizacije, ker je to pač ravno poteka po pobočju, kjer se veliko vode tudi nabira. In ravno v delu, kjer je, če smo po tej cesti potovali, bilo zožanje ceste in je bilo zelo nevarno zaradi škarpe oziroma pač grive, ki je tam bila, smo sedaj pristopili k razširitvi skupaj z Direkcijo Republike Slovenije za ceste, zgradili škarpe in omogočili, da se je cesta na tistem delu res razširila, sočasno pa seveda še pločnik, da je potem možen varen prehod do osnovne šole podružnične na Štrekljevcu, tudi za otroke, ki gredo z tistega konca Štrekljevca. Projekt se nadaljuje še v smeri proti omoti, se pravi, od križišča proti omoti, vendar pa smo zdaj dokončali oziroma dokončujemo prvo fazo, potem v naslednjem obdobju se lotimo tudi druge faze in seveda obnovitvenih del cestišča po samem naselju v vasi
ker je tudi v vasi to potrebno, so določena odvodnjavanja in določene stvari, ampak to se bomo usedli skupaj z vaščani, da si bomo naredili za naslednje obdobje nek plan in se ga bomo tudi držali, da bomo celovito reševali. Ta pločnik pa je sploh v okolici šole zelo, zelo pomemben in je tudi na nek način določa varnost, kajti vhod v šolo je bil vedno iz te strani državne ceste, sedaj pa že nekaj časa ni bil, ker je bil nevaren in zdaj bo ta možnost ponovno spostavljena. Raste število otrok na Štrekljevcu? Število otrok raste. Pred leti je bilo že pobude so bile dane, da bi se ta podružnična šola zaprla zaradi stroškov. Vendar ugotavljamo in projekcije so, da otrok je veliko v tej šoli in da je nekako upravičeno, da ta šola še najprej ostaja. Sicer pa ta šola nudi tem otrokom 4 leta eno tako prijetno družinsko vzdušje. Res je, da poteka pouk 2 razreda v enem prostoru, ampak tako sem tudi jaz. Jaz sem tudi v to šolo hodila in smo ravno tako že takrat imeli 2 razreda na enkrat. Poslušali smo drug drugega, ampak nam to ni nič škodilo. Potem, ko prideš enkrat v Semič, v 5. razred, se pač moraš vklopiti v drugo življenje in vesela sem, da so tukaj otroci in da ta šola diha s krajem. Tudi kar se tiče prireditev, ta šola je vedno prisotna tudi s tem, da pomaga organizirati. No pa skočiva še na drugi konec občine Semič, cesta, javna razsvetljava, pločniki, velika naložba v Stranski vasi. Tudi to boste predali namenu, kar pomeni v teh dneh končujete ali ste že končali z gradnjo. Stranska vasa bo dokončala nekako kasneje, v začetku novembra, jo bomo predali svojemu namenu, ker se pač dela še izvajajo. Letos so naši gradbinci, izvajalci zelo, zelo zaposleni in se stvari mogoče malo zamikajo, ampak kljub temu gradnja se lepo izvaja in bo pomenila neko varno pot pločnik in seveda javna razsvetljava preko cele vasi od gasilskega doma, kjer je poskrbljeno, urejeno tudi avtobusno postajališče, vse v skrbi za večjo varnost pešcev, ranljivih skupin, mamic z otroci in delno se tudi razširi še cestišče v določenem delu, tako da, če govorimo o vrednosti, dobrih 282 000 evrov je vredna ta investicija, skoraj 200 tisoč pa bomo pridobili od države teh nepovratnih sredstev iz 23. člena in jih tako usmerili v ta konec, kajti projekt smo imeli res veliko let že pripravljen še iz časa mojega predhodnika, pa nekako ni prišlo na vrsto, sedaj pa je na vrsti tudi Stranska vas in sočasno projektiramo tudi del cestišča od gasilskega doma proti Praprotu, se pravi v smeri proti Semiču, kjer pa se bo cesta nekoliko premaknila, tako da bo del ob gasilskem domu, da bo večja površina namenjena dejavnosti gasilstva in pa seveda tudi obiskom, tudi urjenju, kamor pridajo tudi otroci in zaradi te večje varnosti se na drugi strani potem naredi, prestavi tudi avtobusno postajališče. Ampak to je za prihodnost. No, ravno o prihodnosti sem na ta naslov hotela povprašati, kateri projekt, katera vas pa sedaj čaka na vrsto za svoje pločnike, javne razsvetljave in morda širitev kakšnega cestišča. Vem, občina Semič je znana potem, da imate izdelane projekte v predalu, ki jih ven potegnete takrat, ko je čas ali za prijavo na javni razpis ali ko se v proračunu zberete več denarja. Prva stvar, kar se tiče pločnikov, razsvetljav in avtobusnega postajališča, je to prav gotovo vas pod Reber, kjer v sodelovanju z Direkcijo Republike Slovenije za ceste imamo že v načrtu razvojnih programov oboji to investicijo. V letošnjem letu se dogajajo cenitve zemljišč, ki so potrebne za širitev ceste in pa seveda pločnik in avtobusni postajališči. Se tudi že so ljudje, krajani prejeli tudi že pogodbe o odkupih zemljišč, tako da stvar
teče, tako kot smo se tudi dogovorili z direkcijo, in naslednje leto naj bi se ta izgradnja že začela. In pri tej izgradnji seveda občina prispeva sredstva za izgradnje pločnika in pa avtobusnih postajališč in pa javne razsvetljave. Sama razširitev cestišča, vključno od dela, ki je že preplaščen pri kapelici, pravimo, pa preko celega naselja do stičišča, se pravi na Oskoršnico, do odcepa na Oskoršnico, vse to bo preplaščeno. Razmišljamo pa tudi, da bi še od Podrebra do Oskoršnice naredili pločnik in spojili potem celotno naselje Semič z naseljem Podrebr, tako da to je ena večjih naložb, ki nas čaka v tem obdobju. Drugače pa so še preplastitve po naseljih. Gotovo je to naselje oziroma ulica pod Primožem, Cerovec, ti že dolgo in nestrpno čakajo svoje preplastitve in pa potem tudi ostala naselja po nekem prioritetnem vrstnem redu. Radi bi zgradili tudi pločnik pod župniščem, se pravi pod tistim vrtom župnijskim, ga tudi ravno projektiramo. Drugače pa je teh investicij še kar nekaj, lahko recimo na področju kanalizacije, je to kanalizacija Krupa, Movrna vas, Vapčeva, Sadinja vas, potem na področju izobraževanja je projekt narejen za ureditev med etaže v jedilnici šole, pa potem tudi za razširitev, preureditev jedilnice oziroma kuhinje v sami osnovni šoli in pa potem tudi v vrtcu, da se hrana več ne bi vozila iz šole in pač v teh posodah, ampak bi se pripravljala kar neposredno pri otrocih in bi to pomenilo tudi neko racionalizacijo. Drugače pa na področju kulture je to naš park v okolici kulturnega centra, tudi tam imamo že gradbeno dovoljenje, iščemo samo še sredstva in ko bo nekako nekaj na vidiku, gotovo bomo tudi ta park uredili. Tam bo tudi prostor za fitness na prostem, amfiteater za prireditve, potem igrala za otroke. En tak prijeten prostor za recimo popiti kakšno kavico, kajti priuredili bomo v sklopu tega projekta sedanjo garažo kulturnega centra v nek lokalček. Zraven v teren pa bomo prislonili potem nove garažne prostore, ki bodo čisto nemoteči za ta prostor. To bi bilo mogoče v grobem. Imamo tudi kar nekaj projektov za mrliške vežice, ampak pri vsem tem je najbolj pomemben mogoče osrednje pokopališče v Semiču, kjer je tudi projekt in gradbeno dovoljenje že za neko ureditev, tako celovito zunanjo in pa tudi notranjo preureditev. Drugače pa seveda še mrliške vežice, Črmošnicah, Gradniku, Rožnem dolu. To vse ljudje potrebujejo, želijo. Tako da v naslednjem obdobju nas čaka še veliko tega, čeprav to ni razvojna stvar, pravijo mnogi, ampak to je tudi del našega življenja, ko nam nekdo bližnji umre, potem smo zelo občutljivi tudi na te stvari, kako se izpelje obred in kje se izpelje do pač pogreba, do tega. Ta zadnja pot, kot pravijo. Ja. No, če sva se malo sprehodili po občini Semič, ker so v minulih mesecih ponekod še vedno trajajo gradbena dela, je bilo nekaj zastojev, omejitev, prometu in podobno. Tudi v samem Semiču se marsikaj dogaja in če pravite, da je še veliko načrtov, kaj vse je treba narediti v vseh v vaši občini, v samem jedru Semiča pa mislim, da bo kmalo konec, da boste končali z vsemi obnovitvenimi deli. Letos res veliko delate, znova. Tako je, kar nekaj let že usmerjamo investicije v sam center Semiča, ker center oziroma to je ogledalo tvoje ogledalo, ko pridajo ljudje, ko pridajo turisti, potem je pomembno, kakšen vtis jim pustiš. In glede na to smo se že leta 2013 lotili ceste trgov. Sedaj pa seveda nadaljujemo. Dobili smo projekt na razpisu Interrega in sedaj je v polnem teku obnova naše muzejske hiše, ki naj bi se zaključila nekje proti koncu novembra, kar se tiče gradbenih del in pa tiste najnujnejše opreme. Vse
kar pa se godi na področju priprave muzejskih eksponatov za najprej zbirko narave Bele krajine, potem za vinogradniško zbirko in pa splošno ljudsko zbirko, pa se bo pripravljalo, urejalo še celo leto in v jeseni naslednjega leta naj bi bil potem objekt kot celota, sključno s vsemi muzejskimi zbirkami tudi predan svojemu namenu. Mogoče bi tu samo omenila, da je veliko polemik tudi zaradi tega, da je ta objekt mogoče drag. Moram reči, da smo v sklopu same izgradnje prišli do nepredvidenih situacij, ko smo pač naleteli na neke konstrukcije, ki so bile dotrajane in je tudi zaradi tega so dela nekoliko narasla. Za dobrih 40 tisoč evrov namreč. Drugače pa živimo zdaj že dve leti nekako v času, ko so gradbena dela bistveno više, kot so bila recimo v prejšnjem obdobju od leta 2009 naprej in so vse investicije nekako za 20 ali pa, oziroma 25-30% dražje od ocenjene projektantske vrednosti in tukaj se potem stvar nabere, verjamem, ampak jaz gledam to skozi neko dodano vrednost, ki jo bomo prinesli kraju s tem objektom in pa tudi z obiskovalci, ki bodo prišli v naše kraje, najprej seveda v muzejsko hišo, kjer bodo dobili izhodišče, potem za Kraško učno pot oziroma ta del, ki je v celoti povezan s projektom Misterion in v sklopu katerega bomo naslednje leto potem zgradili tudi brv čez reko Krupo in uredili te peš poti vse do občinske meje z Metliko. Tu za nami pa so še štiri partnerji in vkolikor eden izmed nas ne naredi svojega dela, se pravi, tudi če bi ponavljali javni razpis in v roku ne bi dobili izvajalca, potem bi vsem padel ta razpis in tudi ta sredstva, dober milijon evrov, ki ga dobimo iz Evropskega sklada, se pravi iz projekta Interreg. Tako da to je treba poudariti, da nas vedno nekaj stane tudi takšne stvari, kot niso ceste, pa niso pločniki. In če samo pogledamo, že 10 let imamo kulturni center Semič in veliko nas je stal, ampak danes dvomim, da bi kdo rekel, da ga ne potrebujemo, da ga kar damo z rok. Čeprav nas tudi še stane njegovo vzdrževanje vsako leto preko 100 tisoč evrov, ampak to je neka dodana vrednost, neka kvaliteta bivanja, ki jo bomo prav gotovo tudi s tem muzejem in z obiskovalci, s turizmom, vse to bo imelo neko sinergijo potem kasneje. No, če govorimo o kulturnem centru, ne samo, da je dokazal, da ga Semič potrebuje, celotna Bela krajina. Eti, veliko prireditev belokranjskega pomena se dogaja ravno v Semiču, ravno zato, ker imate edini ta pravi kulturni center, kjer se to lahko izvede. Ampak, če se povrneva k tej muzejski hiši, slišati je, da bo v njej izredno sodobna razstava naravne dediščine Bele krajine. Tako je, ker pač to delamo, ne delamo to za nekaj let, delamo za veliko let, za veliko prihodnjih rodov. Je pomembno, da gremo v čas, v tok z temi novitetami in zaradi tega bo tudi ta razstava zelo zanimiva, poučna, privlačna tudi za otroke, ki so danes otroci informacijske družbe in jim ne moreš ponuditi več zgolj tega, da si neke eksponate ogledujejo, ampak morajo to doživeti na drugačne načine, kot jim seveda ta tehnologija vsa omogoča. Tako da jaz verjamem, da bo res taka lepa, privlačna stvar, zanimiva, ne samo za šole, tudi za potem za družine, ki bodo tu dobile izhodišče, da bodo šle še na obisk oziroma na pohod ob reki, od izvira reke Krupe, pa potem ob sami tej mistični reki Krupi, ki je res nekaj posebnega v vseh letnih časih. In tega tudi še ne poznamo dobro in je prav, da spoznamo. No, hotel v samem centru Semiča sicer ni v lasti občine, je v zasebni lasti, kolikor vem, je dobil novega lastnika in ta novi lastnik je kar veliko vložil njegovo obnovo, bo kmalu končana, bo kmalu tudi hotel odprl znova vrata?
Vse tako kaže, da res kmalu, da bo to že letos pač ta slovesna otvoritev. Kolikor sem uspela pogledati, pred nedavnim je hotel že res lepo, lepo obnovljen, celovito. Sedaj vidimo, da je tudi že terasa, ogrodje za teraso tudi pripravljeno in verjamem, da bo to v kratkem in da bo to lepo dopolnilo tudi ponudbo našega kulturnega centra na eni strani, ki nudi lepe možnosti za kongresni turizem, da bo potem to neko sožitje tudi s hotelom in z njihovo ponudbo, z spalnimi kapacitetami in podobnim. Seveda pa je to ena lepa zaokrožena celota tudi Štefanovega trga, skupaj z muzejem in cerkvijo, ki se obnavlja tudi v neposrednji bližini, celovito obnovo vrši namreč naš župnik, ki je zelo pogumen, moram reči, in zelo pogumen je tudi ta zasebnik, ki se je lotil takšne obnove našega hotela in verjamem, da bo ponovno blestel tako, kot je že včasih. No, omenili ste obnovo cerkve, ki sodi v center Semiča in kjer vsak, ki pride v Semič, vidi, da se dogajajo obnovitvena dela, ampak že županja predlagam, da Medve tukaj postaviva piko in si privoščiva čisto kratek predah in nadaljujemo po kratkem predahu z rubriko Županjen gost, ko bomo več slišali tudi o obnovi Semiške cerkve. Rečeno, storjeno, smo že nazaj po kratkem predahu. Spremljate oddajo Županova oziroma nocoj Županina ura. V našem studiju pa gostimo županjo občine Semič, Polono Kambič. Nadaljujemo oddajo z rubriko Županov gost. Županja, pa se obračam najprej k vam, da povprašam, kdo je vaš gost. Jaz to sicer že zdaj vidim in poznam, ampak zato je bolj vprašanje, zakaj ste se odločili, da v vašo oddajo povabite semiškega župnika, ki je postal že pravi Semičan, gospoda Luko Zidanška. Lepo pozdravljeni. Zdravljeni. Odločitev je padla kar sama od sebe, kajti sedaj je naša farna cerkev svetega Štefana v polnem zamahu, je njena obnova in se mi je zdelo pomembno, da to obnovo tudi poudarimo, povemo širše ljudem, tudi kako pomembna je, da stopimo skupaj in da v nekem doglednem času omogočimo zopet bogoslužje v naši farni cerkvi in seveda vse obrede, kajti ta farna cerkev svetega Štefana je tudi spomenik lokalnega pomena, ki ga je v preteklem obdobju občina Semič razglasila in kot takega mora tudi na nek način skrbeti in ga podpirati, pomagati pri vzdrževanju. Zato smo tudi v občini pristopili iz proračuna, namenili sredstva za njeno obnovo, za del obnove, seveda ne v celoti, kajti obnova je veliko višja, ampak verjamem, da bomo del po del in skupnimi močmi tudi to farno cerkev, ki bo gotovo zopet naš ponos, kot je že nekoč bila, pripeljali do svečanega odprtja ob pomembni obletnici leta 2021. Ja, kot je že prej dejala gospa županja, se je naš župnik odgovorno, vendar zelo pogumno lotil celovite obnove cerkve. Vemo, da takšna obnovitvena dela so zelo draga in je to velik zalogaj, ampak začeli ste in zagotovo boste tudi končali, ker veliko je že narejenega. Res je. Želimo, da bi do leta 2021, ko bo 200-letnica posvetitve sedanje cerkve v taki obliki, kot je danes, da bi bila obnovljena tako notranjo zunanjščina kot tudi okolica. V preteklih letih se je veliko dogajalo po semiških cerkvah in ker jih imamo kar 20, je farna cerkev nekako čakala na primeren čas za to. Leta 2007 smo prekrili ladjo farne cerkve, vse ostalo pa je čakalo. In
ker je bilo že zares potrebno, tako kosi pločevine bakrene so leteli že zvonika, dva manjša požara smo imeli v cerkvi in tako naprej in smo rekli, zdaj je pa res skrajni čas, da se tega lotimo. In tako smo v lanskem letu se je že začela obnova streha zvonika. Pred prvomajskimi prazniki pa smo začeli s praznjenjem in razbijanjem notranjosti cerkve, se pravi odstranitev klopi starih tlakov, se pravi sedanjih tlakov in spodaj kamnitih tlakov, ki so bili prvotni, odbijanje starega vlažnega ometa. Potem je bilo potrebno zvezati same stene, da ne bodo naprej pokale. Potem razširitev kora, urediti dostop do pevskega kora z novimi stopnicami, ureditev Božjega groba, prezbiterija, obnova glavnega oltarja, Božjega groba in tako naprej. Ja, že za našteti je veliko, kaj še le narediti, velik tudi finančni zalogaj, čeprav tudi krajani so se vključili v to obnovo, veliko prostovoljnih ur opravili, tudi kar nekaj denarja ste uspeli zbrati. Tako spomnim se dobrodelnega koncerta, kot verjamem, mnogo prispevkov krajanov na tudi drugačne načine. Tako, res je, tudi ob tej priliki bi se rad zahvalil vsem prostovoljcem, kot tudi vsem ostalim, ki so kakorkoli svojimi močmi, podporo, tako finančno, moralno, molitveno, prispevali, pomagali pri, in še pomagajo pri sedanji obnovi. Res se je kar veliko tako faranov, občanov, podjetij odzvalo vabilu ali prošnji za pomoč. Moram povedati, da ne le farani, nedeljniki, kristjani, ampak tudi mnogi drugi. Za nekatere je farna cerkev bogoslužni prostor, cerkev, v kateri so prejemali zakramente, kamor hodijo k maši, za nekatere je to center Semiča, za nekatere je to kulturni spomenik. Moram pa reči, za vse skupaj pa je to gotovo nek lahko okras, hkrati pa tudi potrditev oziroma korenine, odkot izhajamo. Kajti saj cerkev se na tem mestu omenja že leta 1228, sicer takrat kot podružnica Črnomalske fare, pa vendar, na tem mestu so se ljudje vsa ta stoletja zbirali, molili, se zatekali v raznih preizkušnjah, pa v turških časih, potem kasneje, ko je dobila cerkev dvojno taborsko obzidje, okrog cerkve je bilo glavno farno pokopališče in tako naprej. Za vse skupaj je to nek odraz semiške krščanske vernosti in moram reči, da je to, če ne drugega, pa že spomin na naše prednike in mislim, da vsakega Semičana tudi na to farno cerkev vežejo določeni spomini. In je prav, da ostane to tudi vnaprej, da bo tudi našim zanamcem to ponos in ne sramota, kot je bilo morda v teh zadnjih letih. Zanimiva je še ena zgodba pri tej obnovi zvonika, ki je že lep bakren, odaleč viden na Semiški cerkvi, ki je že zamenjan, kot ste dejali, o tej zamenjavi govorijo tudi te slike, ki ste jih prinesli s seboj, ste odkrili tudi v tisti krogli jabolku pod križem zanimivo pismo. Ja, navada je, da se da na vrhu zvonika v to jabolko ali kroglo tudi pismo takratnega razvoja, stanja, v kakšnih okoliščinah se je to dogajalo. In res, tudi pismo v tej krogli na starem zvoniku je bilo
lahko bi rekel, malo bolj obširno, kot je običajno. In tako je takratni dekan Aleš lepo zapisal, to je bilo leta 1895, kako je bilo to leto polno preizkušen. V tistem letu vemo, je bil ljubljanski potres. Potem piše, da je bilo, mislim, da 16. ali 18. maja je bil sneg. Potem, da je krompir tisto leto požaril črv, da je vino tisto leto izpila trs na uš in tako naprej. Zraven pa še tudi mojstre, so napisani mojstri, kateri so to delali, kdo je odnesel to jabolko in križ na vrh zvonika in tako naprej. Moram reči, zelo zanimivo. Ja, več kot 120 let staro pismo. Kaj ste storili z njim? Ste ga pustili v krogli? Ste dodali kaj v to kroglo? To pismo je šlo nazaj v kroglo. Dodal sem še novo pismo in pa slovenske evrske kovance, da so na zadnja leta se to tudi daje v ta jabolka, da je to tudi vedno so bili cekini, kovanci, odraz tistega časa in tako smo našli in skupaj nabrali tudi evrske, slovenske kovance. A, tako. No in v tem pismu vi niste povedali, vem pa, da je županja na to pismo mislila, ko je rekla, da bo cerkev svetega Štefana znova postala najlepša cerkev v Beli krajini, ker ti piše, da leta 1895 po takratni obnovi je bila to najlepša cerkev v Beli krajini. Tako, to mislim, da je zadnji stavek v tem pismu, da je tako cerkev v Semiču postala najlepša v Beli krajini. No, jaz verjamem, kakor ste zagrisnili v njo, tako da vrh cerkve, pokazali smo fotografije, ima lep bakren zvonik, potem so pa odri kar nekaj časa stali in vsi smo mislili, zdaj bo pa še fasada prišla na zvonik, ampak ste jih odstranili. Ne more biti vse naenkrat in tako smo tudi namreč čakalo se je na notranjo obnovo, ker je bilo potrebno zvezati cerkev in so ravno te jeklene vezi so pogledale tudi na zunanjih straneh fasade ven in zato smo šli lepo po vrsti in nismo mogli prehitevati del. V nadaljevanju za prihodnje leto računamo, da bi opremili cerkev tako s klopmi, še ne vemo, ali bodo komplet nove ali obnovljene stare, potem obnovljen glavni oltar, Božji grob, križev pot in tako naprej. Naprej pa potem še zunanščina, se pravi fasada z vsemi pripadajočimi kamnoseškimi deli in pa sama okolica, se pravi med Karitasom, cerkvijo, Taborsko hišo in potem okrog vse do župnišča. Ob tem pa ravno v tem času, v tem mesecu, smo bili tudi v stiku s patrom Markom Ivanom Rupnikom, ki bo vzel v delo tudi novo kapelico Male Terezike, ki je prestavljena na drugo mesto. Ta kapelica je bila postavljena v zahvalo za srečno dograditev novega župnišča leta 1940, ker pa se je posedala in bila zelo čudnem stanju, ker je postavljena na pokopališču in se je začela nagibati, smo se odločili pred 4 leti, ko se je obnavljal trg pred cerkvijo, da jo prestavimo in smo se potem odločili, da bi jo opremil, olepšal tako zunaj kot znotraj pater Marko Ivan Rupnik, ki je pred kratkim tudi naredil nov mozaik v farni cerkvi v Črnomlju. Ki ga bomo v nedeljo videli tako na slovesnosti v Črnomlju. Ali to sedaj pomeni, da v Semiču sedaj ni svetih maš, ker jih nimate kje imeti? Mislim, da to ni problem, glede na to, da imamo kar 20 crkva. Nedeljske maše so sedaj v na glavnem pokopališču pri Svetem Duhu, ki je največja od podružničnih crkva
in pa seveda normalno tudi v Črmošnicah, kjer je ravno tako župnija. In pa, kadar so pa žegnanja po podružnicah, pa tako in tako. Ljudem pa ni težko počakati, da bo cerkev svetega Štefana res temeljito obnovljena, ker bo res zasijala po vsem, kar sem slišala in kar vidim, da delate v povsem novi podobi in takrat županja bomo lahko rekli, da je tudi center Semiča najlepši trg v Beli krajini. Nam Semiča nam gotovo je najlepši. Upam pa, da bodo tako mislili tudi tisti, ki bodo prišli k nam kot turisti ali na ogled, tako da se že veselim tega trenutka, ko bo to res vse na svojem mestu. Ja, verjetno bo pa kmalu treba še kakšno cerkev obnoviti, kaj? Cerkev, da bi bila čisto končana, ni nobena. Tako da pristopamo k tem projektom, kadar je, ki je potrebno. Ravno v lanskem letu, ko smo se začeli pripravljati na obnovo farne cerkve, je v avgustu neurje razkrilo cerkev na Vrčicah. Smo morali to popraviti. Spet čaka na obnovo ravno tako streha, tako na Vinjem vrhu, kjer so gor skodle, kot Brezova reber, pa še bi se našlo nekaj streh. Potem so pa še naprej sanacije temeljev, pa fasade, pa beljenja, pa oltari, pa tako naprej, tako da dela ne bo zmanjkalo. Na smuku ste pa že obnavljali najnujnejše. Na smuku zunanščina je končana, čaka še notranščina, ampak to mislim, da ni tako velik zalogaj, pa mislim, da bo tudi v nekaj letih prišlo na vrsto. Gospod Luka Zidanšek, uvodoma sem dejala, tako občutek imam jaz, da ste se zelo lepo vživeli v Semič, vklopili v to lokalno skupnost. Se tudi vi dobro počutite v Semiču? Hvala Bogu, ja. In upam, da tudi ljudje to vidijo oziroma so tudi zadovoljni. Je pa tako človek, da bi ugodil vsem, ne more nikoli, ampak upam, da en z drugim kolikor toliko dobro sodelujemo. Hvala lepa, resnično se veselim, da bomo lahko posneli farno cerkev svetega Štefana čim prej v novi podobi, da bo zasijala tako, kot to načrtujete in si želite in resnično vam želim uspešno, vem, da največja težava, tako kot povsod, je najbrž denar, kaj? Ja, investicije so zares velike, hvala Bogu. Veliko dela opravljenega prostovoljno, tako da bom rekel, na to se nimam kaj pritoževati, ampak ko pa pridejo na vrsto mojstri, moram reči, da mnogi so tudi zelo uvidevni in marsikaj tudi donirajo, tako da tudi ob tej priliki se jim lepo zahvaljujem. Ampak na koncu je pa kljub temu še vedno treba zbrati zadostno količino denarja, ampak mislim, da sedaj smo za letošnje investicije na približno polovici ali malo več. Tudi občina je prispevala lep del sredstev, za kar se zahvaljujem tako gospe županji, občinski upravi, občinskim svetnikom in upam na lepo sodelovanje tudi v prihodnje. Upamo in pričakujemo, da bo tudi lastnik župnije križniški red dal določen delež zraven. Z njimi smo še v pogovoru, ampak upam, da bomo uspešni. Jaz vam želim, da bi bili uspešni na vseh področjih. Za danes pa hvala lepa. Dragi gledalke in gledalci, to je bil naš drugi del nocojšnje oddaje. Po čisto kratkem predahu se vrnemo z zadnjim delom nocojšnje županjine ure. Nadaljujemo z oddajo Županova ura in nadaljujemo s pogovorom o aktualnih dogajanjih v občini Semič, semiško županjo Polono Kambič.
Oddajo sva začeli z občinskim praznikom, dejala sem, konec meseca ga praznujete. Govorili sva že veliko o tem, kaj vse se dogaja v tem prazničnem mesecu v Semič. Osrednja slovesnost pa vsekakor bo v Semiču, v kulturnem centru, o katerem sva že kar nekaj rekli, in tudi priznanja boste podelili tudi letos. Tako je. Osrednja prireditev bo ravno na dan našega praznika, ko obeležujemo ustanovitev prve belokranjske čete oziroma tudi semiške čete na Smuku nad Semičem leta 1941, ravno na ta dan. In to je tudi naš občinski praznik in vsako leto se zberemo, da ga počastimo in da se zahvalimo tistim najzaslužnejšim. In tudi letos je tako, Komisija za priznanje in potem tudi občinski svet je soglasno sprejel sklep, da letos podelimo 3 plakete. In sicer prva plaketa je namenjena prostovoljnemu gasilskemu društvu Rožni dol za njihovih 70 let delovanja. Druga plaketo prejme gospa Albina Pašič za 50-letno delovanje na področju folklore v folklorni skupini Semiška Ohsed je delovala, bila je naša hišna mati, še tudi iz časa, ko sem bila sama članica te folklorne skupine in tudi do zadnjega je zraven, pa tudi pri drugih društvih je zelo aktivna, zato se ji želimo na ta način tudi zahvaliti, odužiti. Plaketo pa prejme tudi gospod Franc Jakovčič, on pa je bil zelo, zelo dejaven na področju planinskega društva, tudi predsednik in tudi v drugih funkcijah, pa tudi sodeluje v ostalih društvih in tudi predlog je prišel, da je on primeren in je bil tudi potrjen in sprejet. Je pa še ena plaketa, ki jo pa letos podeljujemo podjetniku in sicer podjetju Toki, DOO, Jože Tomačevič, direktor, pa za to podjetje zaposluje veliko mladih, tudi še kar veliko zaposluje, je sicer manjše podjetje, ampak ima kar velik potencial, veliko dodano vrednost, veliko tudi izven meja občine posluje, tako da mu želimo dati spodbudo in se mu zahvaliti tudi za ta delovna mesta, ki jih sedaj nudi. To je toliko družin mladih za tem in ima to velik vpliv, tako da vsem skupaj se bomo res lepo zahvalili tudi še športnika in športnico leta bomo imeli tudi razglasili. Ja, ko ste že omenili podjetnika, podjetje, vedno se v sklopu praznovanja občinskega praznika povabite, ne na večerjo, na zajtrk. Podjetnike v vaši občini, glede na program, vidim, da boste to storili tudi letos. Kako pa je z razvojem podjetništva, z razvojem servisno-industrijske cone v Semiču? Moram reči, da naši podjetniki, obrtniki držijo velik del našega gospodarstva v svojih rokah, čeprav so manjši razpršeni, na eni strani veliko podjetje Iskra kondenzatorji, pa potem nekaj večjih podjetij še v coni, kot je Kablex in pa Unitplast. Vendar so te manjši podjetniki tudi zelo pomembni, ker zaposlujejo kar veliko število ljudi in če gledamo na drugi strani industrijske cone, je sedaj zaposlenih tam okrog 350 zaposlenih, se pravi ljudi, Iskra pa jih zaposluje nekoliko okrog 500 zaposlenih in to vse skupaj je pomembno. So pa tudi še podjetniki, ki niso še v industrijski coni, delajo še na svojih drugih lokacijah, domovih in tudi ti so za nas zelo pomembni, kot recimo Kambič laboratorijska oprema, pa recimo tudi Strojplas, Intermetal in podobna podjetja, Ivanetič na Omoti. In ta večja potem povabimo, se z njimi dobimo na zajtrku, že nekaj let je ta tradicija. In da potem lažje prosto se pogovarjamo o njihovih težavah, o idejah, tudi jim predstavimo kakšno novost, mogoče v zvezi z javnimi razpisi, ki so na programu v neki bližnji prihodnosti, jim tudi ponudimo pomoč, jih informiramo o vseh pomočeh, ki jih občina nudi
podjetništvu v občini. Tako da je vedno zanimivo, klepetamo, tako bolj na sproščen način se pogovarjamo. No, v sami poslovni coni, industrijski coni ste jo razširili, tako da sedaj je še nekaj prostora za širitev, za nova podjetja. Tako je. Vsako leto skrbimo za našo industrijsko cono, da le nekaj naredimo na tem področju in tako smo v nekaj preteklih letih uredili cestno povezavo v najstarejšem delu, tako da je sedaj zgleda tudi tako na pogled urejena. Zgradili pa smo tudi cestno infrastrukturo in vso ostalo seveda zraven v zahodnem delu, ki gre proti Semiču in v ta namen tudi odkupili kar nekaj zemljišč, ki smo jih prodali potem novim investitorjem in ponosni smo, veseli smo, da ti novi investitorji letos že gradijo, nastajata dva nova objekta, eden zelo velik proizvodni, drugi bolj gostinski za te oskrbne dejavnosti. Na drugi strani proti vasi Vrtača pa smo v tem letu pridobili tudi dobrih 11.000 kvadratnih metrov novih površin, novih zemljišč in jih tudi že z javno dražbo dali na prodaj. Pridobili smo enega novega podjetnika, ki je sicer domačin, vendar pa je utesnjen v svojem okolju in se sedaj počasi premika seli v industrijsko cono in jaz verjamem, da bo že na spomlad tudi v tistem delu kaj videti. Za eno izmed teh treh parcel pa se zanima tudi podjetje, ki je že obstoječe v industrijski coni. Drugače smo na neki vezi z lastnico zemljišč, ki so še v preostalem delu in jih bomo v nekaj letih tudi, verjamem, mogoče naslednjo ali pa potem drugo pa gotovo odkupili in jih dali podjetnikom na razpolago. Tako da v teh zadnjih 4 letih smo pridobili novih 15.000 kvadratnih metrov novih površin, ki smo jih potem skoraj v celoti že predali novim lastnikom. Vsekakor glede na to, da se približuje zima, me zanima, kaj se pa dogaja na gačah. No, tudi gače so en segment gospodarstva, sicer smer turizem in vesela sem, da so ta naš trud, da bi ohranili gače kot takšne, da smo iskali, res poskušali najti nekoga, ki bo upravljal s tem smučiščem, ki bo tudi čutil s tem, ne samo gledal zgolj z finančne strani, da smo našli to podjetje, ki se je poimenovalo Gače d.o.o., zdaj že eno leto delujejo in vesela sem, da tudi snujejo, vse pripravljajo za to prihajajočo zimsko sezono, da so se tudi prijavili na javni razpis CLLD, tako imenovan, kjer so bili tudi uspešni in bodo nabavili nove topove, kar lepo število, in da so tudi en pomemben povezovalni člen v snovanju razvoja Črmošniške doline, tudi oni so eni izmed akterjev, ko razmišljamo o tem, da bo smučišče enkrat prišlo tudi do srednje vasi in vsa ostala infrastruktura smučarska, ki se bo potem navezovala na samo vas, srednjo vas Črmošnice, kjer smo tudi mi sprejeli občinski podroben prostorski načrt v tem letu in bomo tam gradili poslovno stanovansko sosesko v Črmošnicah in bo to neka zaključena celota gotovo. Županja, kot smo v nocojšnji oddaji povedali, veliko je bilo narejenega, veliko se dela, veliko načrtov še imate, tudi izdelanih projektov in zagotovo se boste na bližajočih se volitvah potegovali za še en mandat županje občine Semič? Tako, odločila sem se, da grem ponovno v kandidaturo, kajti načrtov imamo vsi še veliko, veliko je projektov, ki smo jih nekako skupaj snovali in bi želela, da bi bila tudi sama zraven del njih. Imam odlično ekipo na občini in se ne bojim, vem, da smo usposobljeni, da imamo tudi že bogate izkušnje iz preteklosti in verjamem, da nam bi uspelo, se pravi, če bom jaz na tem čelu, ampak gotovo nam bo uspelo v vsakem primeru, ker pač delamo za svoj kraj, živimo za svoj kraj in to je tisto, kar nas loči mogoče od koga drugega.
Še veliko bi lahko govorili o občini Semič, o dogajanjih, ampak nažalost ima ura le 60 minut. Nisva uspeli kaj veliko reči o področjih, kot so vinogradniki, ki pripravljajo tudi letos martinovanje v sklopu praznovanja jeseni, kot so vaši čebelarji, ki pripravljajo že 17. mednarodno razstavo medu in so ponesli glas Semiča v svet, pa končajva to najino nocojšnjo uro s povabilom, tako na prireditev v občinskem prazniku, kot na martinovanje in podobne dogodke, ki se bojo v prihodnjih dneh in tednih vrstili v Semiču. Res lepo, lepo vabim vse gledalke in gledalce oziroma občanke in občane, da pridejo, da se udeležijo vseh prireditev, ki se bodo dogajale v sklopu praznovanja občinskega praznika. Seveda pa še najbolj vabim na osrednjo proslavo, to je 28. oktobra, ko bomo pa v kulturnem centru, ko bo še posebej slovesno in se bomo zahvalili tudi tistim najbolj zaslužnim. Županja Polona Kambič, hvala lepa za nocoj. Želim uspešno nadalje občini Semič z uresničitvijo vseh projektov, ki ste si jih zastavili. Za nocoj pa hvala lepa in srečno. Hvala lepa tudi vam. Lahko noč. Vam, drage gledalke, dragi gledalci, pa le še hvala za pozornost in lep preostanek večera. In lepo sončno jesen, pa se bomo še kje srečali na kostanju, martinovanju, prireditvah v občini Semič, ki jih resnično ne bo manjkalo v prihodnjih dneh in tednih, kot je razvidno iz programa, ki ga držim v rokah.